Jona Reimann Finna na preskoku. Na gredi pa na ovom indešom Belgija. Na bradli predstavnik Italije Nicolo Mazzato. Odlična Cukahara z dvema in pol vratoma na preskoku, kjer še vedno v vodstvu predstavnik Dominikanske republike. ...14.700 je prejel povprečno oceno dveh skokov na preskoku. Najboljših 8 tekmovalk in tekmovalcev se uvrsti v sobotne in nedeljske finalne nastope. Naj vas že sedaj povabim v soboto, torej jutri ob 16. uri na finala v dvorano Bonifica. 4 slovenske nastope bomo jutri imeli. Finalo na parterju Anže Hribar, na konju z ročaji Gregor Rakovič, na krogih Luka Bojanc ter na dvovišinski bradni Lucija Hribar.